Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci Večera. Veseli smo, da ste v naši družbi. To je Večer zjutraj, prvi dnevni informativni podcast, v katerem vam predstavljamo Večerove udarne novice dneva. Danes je torek, 19. avgust 2025. Moje ime je Tjaša Gajšek. V nadaljevanju. V Ljudskem vrtu iščejo novega trenerja, katera imena so v igri. Vse več pridelovalcev hrane se sooča s krajo kmetijskih pridelkov. Kaj so pokazali rezultati prvega tedna delovanja radarja v Mariboru? Naročite se na podcast, da boste obveščeni ob izdaji naslednje epizode. Vse skozi smo z vami na večer.com. Kratko obdobje trenerja Tugberka Tanrivermiša na klopi nogometašev Maribora je končano. Po sobotnem remiju z Bravom, kjer so vijoličasti zapravili prednost 3-1, je prvi odločevalec kluba, Džuni Lidžali, očitno izgubil zaupanje v 35-letnega Turka. Sodelavci pa že išče novega kandidata za klop vijoličastih. V svoji družbi pozdravljam Miho Dajčmana, ki z Markom Kovačevičem spremlja dogajanje v NK Maribor. Miha, iz Ljudskega vrta naj bi že kontaktirali nove kandidate za mesto trenerja v Ljudskem vrtu, praviš? Ja, vsaj za Darka Milaniča lahko to potrdimo. Marko Kovačevič ga je poklical in Darko Milanič mu je potrdil, da je dobil klic odločevalcev iz Ljudskega vrta. Zdaj točno, kdo ga je klical, ni povedal. Je pa povedal, da se je za ponudbo oziroma kontakt zahvalil, ampak ponudbe ni sprejel, kajti sam je bolj usmerjen v to, da kariero trenerja nadaljuje tam, kjer je deloval že sedaj v zadnjih letih, torej na Bližnjem vzhodu. Ne gre torej pričakovati, da bi se Darko Milanič vrnil na trenersko klop vijoličasti? V nogometu se dogajajo tudi kakšni premiki, ki jih ne pričakujemo. Takšno je bilo tudi ustoličenje Tanrivermiša na klopi Maribora. Praktično nihče ga ni pričakoval na tem mestu. No, in čeprav se zdaj v tem trenutku zdi nekako nemogoče, da bi se Darko Milanič, res uspešen trener v klubski zgodovini, vrnil v Ljudski vrt, ni prav, da rečemo, da ni mogoče, da bi se to lahko zgodilo, ampak glede na to, da so se zdajšnji odločevalci v Ljudskem vrtu v zadnjem obdobju nekako odločili za svojo pot, za pot, ki ni toliko vezana na zgodovino kluba, na pretekle uspehe, ampak so pač si zadali neke nove cilje oziroma cilje, do katerih skušajo priti po svoji poti, ne gre pričakovati, da bi se vračali torej na pota, ki so v Ljudskem vrtu že bila prehojena. Recimo Ante Šimundžo so kmalu potem, ko so začeli nekako vleči niti, odslovili prav turški odločevalci, tako da mislim, da bi vrnitev Darka Milaniča bila skoraj nemogoča v tem trenutku. Velja Milanič torej nekdo, pa so preostali kandidati, o katerih se morda že govori, že šepeta? Ja, najprej bo, kot so sinoči objavili, v NK Maribor ekipo vodil Radovan Karanović, sicer trener mladincev Maribora. Karanović dobro pozna ustroj kluba in je bil najbolj primerna izbira za to, da prevzame delo Tugberka Tanrivermiša v naslednjih dneh. Spomnimo namreč, da pomočnikov trenerjev, prejšnjih trenerjev, ki so bili v Ljudskem vrtu, tukaj več ni, tako da je prav Karanović tisti z dolgoletnimi izkušnjami, ki lahko vsaj začasno vodi vijoličaste. Spomnimo tudi, da je ob zadnjem takšnem primeru, ko je Karanović prevzel vodenje prve ekipe Maribora, to popeljal na koncu sezone celo tudi do naslova državnih prvakov, zadnjega, ki so ga osvojili vijoličasti. No, kolikor smo lahko izvedeli še v včerajšnjih urah, bo danes eden od pogovorov z enim od kandidatov za mesto trenerja v Ljudskem vrtu. Naj bi bil tujec, podrobnosti ne poznam, tako da od teh težko razpredam. Je pa ta podatek, da gre znova za tujce, tisto, kar pove, da se vseeno odločajo Turki za nekako svojo pot, ne tisto, ki so morda nakazali s tem, ko so poklicali Darka Milaniča. Še eden trener, Igor Jovičević, naj bi vijoličastim dal košarico. Nazadnje je bil trener Ludogorcev v preteklosti, tudi kratek čas trener Dinama pa Celja. Tudi on naj bi zavrnil Mariborčane, sicer pa se v člankih, ki jih lahko preberemo, pa v komentarjih, ki jih nogometni navdušenci zapisujejo na spletu, prebere številne predloge od tega, da je med kandidati
Aleš Narnol, ki je minuli vikend vodil Bravo do remija v Ljudskem vrtu, pa Milan Anđelković, ki je v prejšnji sezoni odlično vodil Primorje, in še seveda kakšno ime, ki se je z Ljudskim vrtom že povezovalo v preteklosti. Gre prebrati, so pa zaenkrat to vse le govorice. Več bo morda znano že danes, ko bi naj torej prišlo do tega pogovora z novim kandidatom za vodjo strokovnega štaba v Ljudskem vrtu. Ampak če torej stopiva še korak nazaj, dava v kontekst, zakaj torej Maribor znova išče novega trenerja, oziroma, če vprašamo drugače, kakšen pečat je torej od poletja pustil v Mariboru Tanri Vermiš? Tanri Vermiš je mlad trener, ki je prišel v Ljudski vrt z le nekaj meseci izkušenj vodenja članske ekipe, torej bil je trener avstrijskega drugoligaša, predtem je bil trener v mlajših selekcijah različnih klubov, sicer je bil pomočnik tudi v članskem nogometu, ampak pretiranih izkušenj ni imel. Čim Bazgul ga je predstavil kot kandidata, ki je na teh pogovorih, dogovorih, pogajanjih pokazal prav tiste karakterne lastnosti in pa znanje, ki jih Maribor v tem trenutku potrebuje. Je pa prišel brez nekih velikih izkušenj, napovedoval je atraktiven nogomet, agresiven, napadalen in nič od tega v večini tekem do zdaj v 7 tekmah nismo videli. Maribor je hitro izpadel iz evropskih tekmovanj, torej proti Pakšu, madžarskemu prvoligašu, v prvih 5 tekmah nove sezone, torej prvoligaških tekmah pa je Maribor vpisal 2 zmagi, 3 remije in 2 poraza, tako da neuspešen začetek za Maribor, kot se zdaj to že dogaja nekaj let zapovrstjo, da se sezona pri vijoličastih začne slabo in že zdaj imajo Mariborčani 7 točk zaostanka za vodilnim Celjem. Tudi žvižgi s tribun v soboto so bili glasni. Hvala, Miha, za tvoja pojasnila. Bomo spremljali novice Ljudskega vrta. Hvala tebi, Tjaša. Kdaj greš naslednjič na tekmo? Ko bo nov trener. Okay. Njiva je kot samo postrežna, ko si vsak nabere, kolikor želi. Je oster zelenjadar Silvo Šlamberger. Kmet iz Zrkovcev se redno srečuje s kraji njegovih pridelkov. Kot pravi, si kdaj ljudje kar naberejo paprike ali krompir, v času peke koruze so si nabrali tudi to. Spomni pa tudi na dogodek, ko so mu pridelek obrali v celoti. Prišli so namreč tatovi s kombijem. Tudi specialistka za zelenjadarstvo na Kmetijskem zavodu Maribor je prepričana, da se ljudje ne zavedajo, da gre za privatno lastnino. Veliko je tega, ko ljudje mislijo, da je njiva ljudska, da je to od skupnosti. Pa razmišljajo, da če si oni utrgajo 5 paprik, to kmeta že ne bo motilo, je povedala. Tudi Kmetijsko-gozdarska zbornica opozarja na vse pogostejše kraje kmetijskih pridelkov, pa tudi živali in mehanizacije. Zato so pozvali policijo, da poostrijo nadzor. Policija je zato že prisotna na varnostno bolj obremenjenih območjih, hkrati pa so začeli tudi s preventivnimi akcijami. V članku Vida Božičko-Štajnberger izveste, kako kmetje rešujejo take situacije, koliko prijav je oddanih na policijo in kako se škodo v nasadi spopadajo drugi kmetje in kmetijska podjetja. Po prvem tednu uradnega merjenja hitrosti edinega občinskega radarja v Mariboru, ki je med 3 možnimi lokacijami na prehitre voznike prežal na Čufarjevi cesti, so znani prvi rezultati. Iz mariborske občine so sporočili, da bo položnico zaradi prekoračitve omejitve v obdobju med 11. in 17. avgustom prejelo 840 voznikov. Doslej so poslali prvi paket kršiteljem in odposlanih je bilo 291 dokumentov. Maksimalna izmerjena hitrost je bila 88 km/h, za kar bo kršitelj dobil globo 750 € in 9 kazenskih točk. Od prejšnjega ponedeljka do nedelje je večina voznikov, kar pomeni okrog 45.000 oziroma 89% vseh, upoštevala hitrost na tej cesti do 40 km/h, 4.500 voznikov pa je omejitev prekoračilo v okviru tolerance, ki naj bi znašala 5 km/h, kar pomeni, da lahko vozniki brez kazni vozijo 45 km/h. V prvem tednu uradnih meritev je radar ves čas meril hitrosti torej na Čufarjevi cesti, kot pa so še sporočili iz občine, se bo naprava premikala med lokacijami. Pa bo občina javnost obveščala o premikih radarja? Preberite v članku. To je bil Večerov dnevni podcast Večer je zjutraj 13. avgusta 2025. Z vami sem bila Tjaša Gajšek.
Kakovostno novinarstvo lahko podprete, da se naročite na tiskani in spletni večer, postanete naš sledilec in bralec na družbenih omrežjih, naročnik naših podcastov in newsletterjev. Tako boste podprli novinarstvo, ki prinaša avtentične vsebine, ki jih pripravljajo naši novinarji in drugje ne boste našli. Želimo, da razumete, kako se vrti svet. Želimo vam odstreti pogled v čas in prostor, v katerem živimo. Veseli bomo vaših komentarjev, pobud in kritik na različnih kanalih. Se beremo in slišimo.